Za jedilnik se je ekipa Hostla Celica še posebej potrudila in četverici je pripravila okusno kosila, katerega jedilnik naj ostane še skrivnost. Lahko pa razkrijem, da na jedilniku ne bo čuft, po katerih je Hostel Celica še posebej znan. Mislite, da boste zadovoljili gurmanske okuse takih velikih v bistvu Slovencev? Prepričana sem, da je ekipa Hostla Celica tako vodje gostinstva, natakarjev in kuharjev pripravila zelo dober meni in bo zadovoljila popolnoma njihove okuse. Zanima me tudi, da so imeli jabate zajevci kakšne posebne zahteve? Poleg običajnih zahtev glede protokola in varnosti ni bilo nobenih posebnih zahtev.